Torej, ti igraš lik Gabra. Najprej si izgledal zelo tak, pridan fantak, zdaj pa kar naenkrat bad guy. Ja, ne vem, če sem bad guy. Se mi zdi, da me označujejo za bad guy, ampak samo ne razumem. Ne razumejo dobro. Čem te pa ne razumejo dobro? Moj vidik, kaj jaz hočem, ko jaz gledam zadeve. Kaj pa to tvoje ljubezensko življenje, recimo? V nadaljevanki, seveda. V nadaljevanki? Ja, v nadaljevanki, ne vem, plete, ampak se nič ne zaplete. Bomo videli, no? Bomo videli, kako se bo rešlo. Zdaj že imam neki, danes smo snemali že nekaj dogaja, že nekaj iskri, da bomo videli, kako bo šlo. Prav prihajajo novi liki, tako da potencialno nove ljubezni. Se bojiš, da bi te mogoče odrezali? Bojim, niti ne, ampak ti mi bo pa škoda, ne? Pa torej ti v bistvu študiraš igralstvo, ne? Je to tvoj prvi tak večji projekt? To je prvi televizijski projekt, ja. Vse, kako zdaj delam na akademiji, je v veličini ni primerjave s tem. Kolegi so izkušno, da dobim dobit novih izkušenj, informacij, če se vse na igri. Upam, da bo to tudi razvidno pojem na teh naslednjih podajah, da ima serija, ko se razvijam, jaz se skupiral in da bi si zadovoljen? Ja. Kaj pa tvoji igralski kolegi, recimo, pravijo na tako imenovano limonado? Pa ne vem, velike mne. Jaz pravim se ne preotočati, kaj ostali mislijo, jaz vem, kaj delam. Pravim poslušati tako sebe. No, v nadaljevanki smo videli, da nekako nisi najbolj spreten s puncami, če tako rečem. Ja. Kaj pa v resničnem življenju, recimo, če ti zdaj te dekleta razpoznajo, ne vem, so bolj prijazna do tebe? Da bi me zaradi serije spoznala, to še nisem doživel. Ampak imam pa eno super punco zdaj, že nekaj časa, mislim, da z njo dnja spoznam. Aha, torej nisi več prost. Nažalost, mnogih oboževalk mogoče. Kaj pa recimo delaš tako v prostem času, da te malo spoznamo? V prostem času, ja. V bistvu to je moj prosti čas. Vsak dan snemam, pa faks, pa domov. Je naporno recimo se naučiti tok teksta? Ja, so dneve, ki so res naporni. Vse te pet zaporedoma snema, imaš nekaj časa v mestu, da bi preveril, kaj znaš. Vse se moraš prej doma pripraviti. To znam, da ti povedam. Se pravi, igralci imate naporno življenje, ni samo tisto, kar vidimo na televiziji, samo slava in take sladke stvari. Če bi bilo vse, samo to. Ne, je naporen, je. Veliko ne delaš. Kakšni pa so tvoji načrti še tako za prihodnost? Recimo, kaj si želiš? Kaj si želim? Prvo si želim diplomirati, čim prej zdaj, sedmi leto. Potem pa gledališče. To sem jedna. Aha, te bolj zanima gledališče. Se pravi, se ne bo prevzela ta kamera? Ne. Hvala.